Pojavil pa se je tudi nekdo, ki je po poklicu mehanik. In bo mogoče razložil, zakaj guma ne gre dol. Ne, tam... Vajte, kaj treba narediti. Tam, skole, je pa la. Skole. Aha, stran, da. Na šnogo zlomu. Lahko stuje, da je kar slabo. Je. Zdaj, na internet. Ko še 50 let star, veš, pa ti jo pa. Za rojstven dan. Ja, ja, se pravim, jaz sem šel v ordinal kolesne. Ne, to so ordinal kolesne. To so pa dodatno kolesne. Što je boljška, če bi šli v hribe? To je bilo vse za dnevnik.